Spoštovane obiskovalke, spoštovani obiskovalci, dobrodošli na naslednji etapi današnjega praznovanja kulturnega praznika in sicer simpoziju o delu Iveta Šubica. Tako da v bistvu tukaj na začetku bi se najprej predvsem zahvalila vsem sodelujočim, ki so danes tukaj z nami, predvsem, da so pred več kot letom sprejeli povabilo, da dodatno poglobijo naše znanje, raziščajo, postavljajo mogoče v nek nov, širši ali pa bolj natančen kontekst, skratka delo Iveta Šubica s poudarkom na njegovo ilustracijo in na njegov angažma kulturnega delavca oziroma človeka, ki je bil prepričan, ki je živel pravzaprav umetnost. Tako v ateljeju, kot tudi v bistvu, recimo temu, v javnosti. Tako da, preden pozabim naše nastopajoče, bi se skratka zahvalila najprej Nadi Zgonik, Suzi Bricelj, imena in jaz mi prav žal, to sem Tine Fortič Jakovič, sem vedela, ampak zato imam odprta ravno imena, ki bodo in seveda Petri Čeh, ki je gonilo za celotnim projektom, tako celotne raziskave, ki je pripeljala do razstave, ki je pripeljala do zbornika in tudi današnjega simpozija. Skratka, večplasten projekt, tako da v drugi polovici pa še Maja Šubic, Nives Lunder, Simon Mlakar in, mislim, da mi manjka, Herman Gvarjančič, skratka, ki bodo v drugem delu pa ki bodo v drugem delu osvetlili predvsem skratka njegovo Šubicovo delo na terenu in to, kar je potem, kakšen vpliv oziroma kaj vse se tu dogaja, da je prispevalo, saj mislim do tega, da je loška scena vedno in še danes izredno aktivna in sodobna in angažirana. Tako da bom prepustila besedo dvodelnemu današnjemu nadaljevanju programa. Bi pa seveda na tem mestu čestitala tako Hermanu v včerajšnji izjemni novici, prejemnik nagrade Prešernove nagrade Prešernovega sklada. Glavne nagrade, glavne Prešernove nagrade. Zdaj pa sicer je ni tu, ampak me tudi nisem hotela prekinjati, obenem pa je pa tudi pravzaprav zanimivo, tale naša, ravno medtem, ko je Petra kazala vse plakete, nagrade in govorila o tem, kako zelo nagrajevan je bil v določenem delu, sem pa ravno razmišljala o Hermanu in o tem Oleji Vučko, ki je tudi ena od ključnih sodelavk razstave, tudi ravno kar skupaj z Damirjem Grbanovićem pa prejela Vesno in sicer za animacijo in sicer za vizualno podobo. Skratka, sam je mislim, tako da bi rekla, vrhunski ustvarjalci, tako da mislim, da pa še prisluhnimo njihovi tematizaciji. Torej, hvala Petra in dobrodošli vsi skupaj v Loškem muzeju. Okay. Torej, dobrodošli vsi skupaj tudi z moje strani in sicer seveda najprej glede na to, da je ta okrogla miza namenjena tudi temu obeleženju seveda izdaje zbornika, o čemer se bomo tudi nenazadnje danes pogovarjali oziroma o prispevkih, ki so bili izdani v tem zborniku. Vsi, ki ste zainteresirani, ki bi zbornik želeli imeti, vas seveda potem kasneje vabim, da si svoj izvod nabavite na blagajni v Loškem muzeju, tako da vabljeni k temu. Sicer pa danes torej prvi del okrogla miza z gosti, ki jih bom najprej tudi predstavila. In sicer doktorica Nadja Zgonik, profesorica na Akademiji za likovno umetnost in oblikovanje Ljubljana, kjer od leta 1989 predava umetnostno zgodovino, umetnostno teorijo in analizo sodobne umetnosti, je avtorica številnih objav in akademskih raziskav, prav tako je kustosinja mnogih razstav in deluje na področju likovne kritike
je poznavalka opusa Iveta Šubica in v zborniku je njen prispevek z naslovom Ive Šubic med slikarskim individualizmom in kolektivno angažiranostjo oris slikarjevih konceptnih izhodišč. Potem docentka Suzi Bricelj, profesorica na Akademiji za likovno umetnost in oblikovanje v Ljubljani na študijski smeri ilustracija, je ilustratorka, ki je za svoje delo prejela številne nagrade, med drugim plaketo Hinka Smrekarja, kar 6 priznanj, Zlata hruška, nazadnje leta 2020, leta 2005 tudi Levstikovo nagrado, leta 2009 nagrado za izvirno slovensko slikanico. Njene ilustracije so prav tako izdane v mnogih knjižnih izdajah, med temi v Medeni pravljici Svetlane Makarovič, v delu Po morju plava kit Toneta Pavčka, Andersenovih pravljicah in drugih. V zborniku je njen prispevek z naslovom Sporočilnost in pripovedna moč ilustracij Iveta Šubica. Tina Fortič Jakopič je kustosinja za likovno zbirko Muzeja novejše zgodovine Slovenije. Osredotoča se na raziskovanje obdobja moderne in sodobne umetnosti ter umetnostnega trga. Redno publicira, izkušnje je pridobivala tako v različnih muzejih, med drugim v pariški oranžeriji, dražbeni hiši Art Curial Parizu, kasneje pa tudi kot kuratorka v galeriji Slo Art v Ljubljani. Je članica izvršnega odbora ICOM Slovenija in ustanovna članica sekcije Mednarodnega združenja za raziskovanje umetnostnih trgov za področje Srednje in Vzhodne Evrope. Saša Nabergoj, direktorica Loškega muzeja, do leta 2015 je delovala predvsem v neodvisni sferi sodobnih umetnosti kot vodja kulturnih projektov, kustosinja, publicistka, urednica, organizatorka in predavateljica na področju sodobne umetnosti s poudarkom na kuratorskih in kritiških praksah. Med drugim je bila pomočnica direktorice SCCA, Centra za sodobno umetnost v Ljubljani. 18 let je vodila Svet umetnosti, šolo za kustose in kritike, predavala tako doma kot v tujini, med drugim kurirala razstave v Turčiji, Albaniji in Švedskem in se v tujini tudi izobraževala ter izpopolnjevala. Od leta 2015 vodi Loški muzej. Tako, Saša, če midvi narediva nek uvod v to okroglo mizo, in sicer na Loškem je res ta tradicija umetnosti zelo bogata, že od srednjega veka praktično dalje, bi lahko rekli, in sodi tudi v ta nacionalni okvir umetnostne zgodovine, pri čemer je družina ali pa rodbina Šubic zelo pomembna, na nek način mogoče ravno ta tradicija, kontinuirana tradicija neke rodbine res izstopa in iz te rodbine izhaja tudi Ive. Zdaj, razstava je ob njegovi 100. obletnici rojstva ponudila vpogled v 2 plati njegovega ustvarjanja in delovanja. Torej, na eni strani njegov ilustratorski opus, na drugi strani njegovo družbeno delovanje, angažirano delovanje, ki je bilo tudi publiki morda nekoliko manj znano, pa tudi nenazadnje ta njegov ilustratorski opus, ki je sicer najobširnejši izmed vseh njegovih, torej grafičnem in slikarskem, pa vendarle tudi morda ni bil najbolj poznan. Na splošno morda niti ne dovolj tudi neki strokovni publiki, bi lahko rekli. In celo smo marsikdaj dobili kakšen dvom v to, ali je to res prava tema ob takem jubileju. Zato bi te morda na začetku res vprašala, kako je prišlo do te pobude, zakaj se torej v Loškem muzeju zgodila ta odločitev, da ob takšnem jubileju torej izpostaviti ilustratorski opus na eni strani in torej Ivetovo angažirano delovanje. Hvala, Petra. Jaz mogoče najprej malo širše. Mislim, da nasplošno je ta razstava pravzaprav del širše zgodbe, na nek način dopolnjevanja, poglabljanja obstoječih muzejskih vsebin. Jaz mislim, da ima Loški muzej, oziroma Loški muzej je star 80 let, več kot 80 let, eden od redkih muzejev, ki je bil narejen prav zares od spodaj navzgor, skratka iz terena, ne pa iz neke bogate zbirke, predvsem pa v kulturno izredno naprednem bogatem okolju, ker je po eni strani, bi jaz rekla, ena značilnost ta, da je bil tukaj umetnost
pogosto napredna, sodobna, ne, vse to vemo, ne, klasiki so bili vedno sodobni, ne, tiste, ko poznamo kot klasike, so bili najprej vrhunski sodobni umetniki, šele potem so nastali klasiki. Zakaj pa je temu tako, ne, sem se pa tudi že zadnjih nekaj let precej tudi ukvarjala skozi razne raziskave, in ena prav zares, ker pripričana sem namreč, no, da en od mojih tes je, da zato, ker je ravno tukaj nekje na Škofjeloškem, eno je, da je ves čas občina oziroma tista struktura, ki pač je politično takrat bila podpirana kulturo, ker pač kultura, podobno kot ženske, če parafraziram Virginijo Woolf, rabi prostor in denar, da deluje. Tako da tukaj mislim, da je to vedno bila neka stabilna podpora, ki je tudi konec koncev omogočila muzej v letih tih pred vojno. Obenem pa tudi, kar me navdušuje, ne, in tudi danes, ko v nekem deževni dan, recimo, ko je vse posod ogromno kulture, nas je vse enkrat precej, ne, za nek simpozij, da je pravzaprav tudi, kar opažam, ne, ta neka družbena angažma na Škofjeloškem je izredno Ločan, ne, praktično vsak drugi Ločan je član kakšnega društva, to rekla tako iz glave. Veliko teh se ukvarja s kulturo, raziskuje, ne, tako da na en način ravno pred kratkim, no, ko sem razmišljala ravno o tem, kako je to možno, prišla do nekje do tega, da v bistvu v Loki pa je prišel do tega, kar si je Joseph Beuys zamislil kot ultimativno strukturo socialno. Skratka, vsak človek je umetnik, oziroma če malo parafraziram Pološko, vsak človek sodeluje pri gradnji nekega skupnega družbenega dobrega. Zame sta kultura in umetnost, pač tisto ultimativno, kar puščamo za sabo, tisto, kar dela družbo. Znotraj tega, ne, potem, če se oziroma zdaj pa na vprašanje, pa seveda družina Šubic. Tukaj pa mislim sicer, tukaj pa se pravzaprav veselim še nadaljnjega raziskovanja, ker bilo je narejeno sicer že veliko dela, tudi Šubiceva hiša se je odprla pred 7 leti, zdaj že mislim, da po letu 2015. To skratka tudi v Poljanah, tam, kjer dejansko je družina večinoma pač delovala, se je tudi že veliko naredil. Ampak mislim, da podobno kot pri ilustraciji gre za to, da je treba stvari videti v celoti. In potem vidiš v bistvu, kaj, ko zložiš skupaj, vidiš, kaj vse je bilo narejeno. In jaz mislim, da ravno ta razstava kaže, pravzaprav, kako je to nujno za neko ovrednotenje opusa opraviti dobro umetnostno zgodovinsko delo. Zato v bistvu še čisto konkreten odgovor na vprašanje, kaj točno pa, zakaj smo šli v to smer. Z Majo Šubic sva veliko pogovarjala v raznih vlogah, kot predsednici društev, kot predsednica društva umetnikov, kot direktorica, kot umetnostna zgodovinarka. In v vseh teh pogovorih je 3 leta nazaj, čisto konkreten poriv se Majo poznate, nekaj Saša, čez 3 leta bo imel pa 100-letnica rojstva, mislim, da je čas, da muzej res kaj sistematično naredi, sistemsko in sistematično, smo se strinjali. Mislim, da si prav ti tudi predlagala ilustracijo. Jaz mislim, da ilustracija sicer je danes pri nas večkrat že etablirana, mogoče v kakšnih bolj muzejskih, tradicionalnih, še vedno malo, ampak to tudi kakšen video ima kdaj problem, pa tudi gre za stvar, ki je že 60 let in več z nami. Ampak jaz mislim, da je pri nas knjižna ilustracija ne samo, da ima izjemno zgodovino, ampak ima tudi izjemno sedanjost. In da je tudi kar nekaj inštitucij, ki so zadnje specializirane, tudi konec koncev Vodnikov v domačino kot novejša ali pa Radovljica kot starejša za zbirko. Tako da tukaj bi rekla, da in tudi zakaj, tudi zaradi izjemnega doprinosa Šubica, Kristine Brenk in vseh ostalih, ki so postavili temelje za to. Jaz mislim, da imamo tako dober kontekst in sceno, da dejansko pač vplivamo en na drugega. Jaz sem prepričana, da močen muzej pomeni tudi močna umetniška scena in obratno. Mogoče bi na tem, to je nek tak, zakaj smo se tega lotili. Super. Hvala, Saša. Mogoče, če nadaljujemo, zdaj si mogoče nekaj več ravno o tem ilustratorskem delu povedala, ampak ne nazadnje si pa bila ravno ti tudi pobudnica, da se začne raziskovanje tega Ivetovega kulturnega doprinosa. Zdaj mogoče je to seveda v teh nekih tradicionalnih razstavah, v katerih se predstavlja neka umetniška dela, bodi si tudi retrospektiva, nekega umetnika, manj
zastopan del, kljub temu, da vemo, da marsikateri umetnik vendarle bil zelo angažiran tudi v nekem družbenem področju pri različnih društvih, ne nazadnje tako kot Ive tudi v kulturni politiki, celo v nacionalnem smislu. Se ti zdi, da take razstave na nek način presegajo tisto klasično doumevanje umetniških opusov v smislu, da je treba tudi pogledati umetnika ne samo kot ustvarjalca, ampak tudi torej kot nekoga, ki svojim torej doprinosom, takšnim ali drugačnim, prispeva k družbenemu razvoju ali pa doprinosu sami kulturnemu razvoju. Jaz sem v to pripričana, pa če to dela zavestno ali pa ne v vsakem primeru. Jaz mislim, da so stvari veliko bolj kompleksne in povezane sploh v kulturi in umetnosti in da v resnici, da seveda ni dobro vedno govoriti o vsem, ampak da potreba se počasi tudi ločiti mogoče oziroma že malo pustiti za sabo te linejeve taksonomijo in predalčke, ki nam služijo za to, da enostavno razumemo stvari. Včasih jih je pa treba pač pogledati v nekem širšem kontekstu. To ne pomeni, da mora vsak umetnik pri vsaki razstavi poleg umetniških del predstavljati tudi ostala delovanja, seveda, ampak tukaj pa se mi je zdel pomemben iz več razlogov, da se izpostavi. Ravno zato tudi, ker v tistem letu v resnici je ravno Združenje umetnikov Škofja Loka, ko je prišlo do tega, da je praznovalo obletnico. Skratka, bilo je 40 let, če se ne motim, tako da smo pripravili eno serijo tudi spet dogodkov od razstav, pogovorov, publikacij, pa seveda tudi raziskave in spletnega arhiva o samih umetnikih. No, in takrat, ko so za Simono Žvono delali razgovore z različnimi, potem smo se pogovarjali pač predvsem o dobrih praksah, ki so jih, kaj je to društvo prineslo. Ker konec koncev društvo je tudi zanimivo tudi zaradi tega, ker je bilo interdisciplinarno od samega začetka, skratka, da so bili zbrani noter umetniki različnih disciplin, da še vedno je, da dejansko so sodelovali med seboj. Bilo pa je seveda, kot vsa ostala društva, mislim, to takrat so bila ta društvena dejavnost, ampak to se mi je res bilo posebno iz tega in tudi zato, ker mislim, da je že skozi razne pač te dejavnosti zelo hitro so začeli delati stvari, ki so bile kot recimo, ne vem, pač ne samo namenjene pač predstavitvam posamečnih umetnikov. No in takrat je zelo prišla ven tudi vloga, oziroma takrat je večkrat čez te pogovore, pač je prišla ven različne anekdote, tako sigurno potem ne bom namesto vas govorila v drugem delu, no vse mislim, da bo vsaj kaj tega, kar sem takrat zvedela, prišlo ven in izkazovali so pač je, vsaj zame kot vedno bolj ključna komponenta, da je bil ne samo nekdo, ki je pač aktivno sodeloval pri ustanovitvah, pobudah, birokracijah, ni da ni, ampak tudi nekdo, ki je bil neke vrste modrec, no, v kateremu so mlajši umetniki prišli, se močkam pogovoriti, pa še na svet, ne, tak širok človek, ki je delil svoje znanje in ki je znal delovati na raznih področjih. Na tem mestu moram reči, da mi je res žal, da sem bila premlada, 18 let, ko je umrl in da sem ga poznala res zgolj samo, se smo odraščali z njim, ne. Ta del je sploh zanimiv, no, tako da tukaj gre sploh za neko zgodbo, nečesa, kar čez ilustracije nekaj, kar smo zavedno, nezavedno s tem rasli gor. Obenem, kot rečeno, meni je nek primer izjemne prakse, ki mi eden od načinov, kako si lahko razjasnim, zakaj je scena v Škofji Loki v resnici v majhnem mestu, vsaj je 10-krat večja za to mesto, kulturna scena, od muzeja, posamečnih umetnikov in vse. Zato se mi je zdelo pomembno, da se poskuša pokazati ne, ta širši kontekst. Obenem pa no, spravim, saj od konceptualizma dalje, se zavedamo, da umetnik ne deluje v nekem zaprtem, slonokoščenem stolpu, ampak ne, v svetu in veliko umetnikov, ne, pač, če svoje delo komentira, seveda svet, v katerem živijo, ker to je v glavnem tisto, kar človeštvo vedno zanima, ne, vsej muzej, ne, tudi v končni fazi, kaj tu imamo, zbrano pravzaprav vsa to vprašanja, kdo smo, kam gremo, kaj smo naredili, in nekaj podobnega, se pravi, ponavadi tisti sodobni umetniki, ki reflektirajo svet, nam odpirajo oziroma neke druge zavedanje, recimo. Tako da ja, da mogoče probam zaključiti. Mogoče ravno, če potem izpeljeva ravno iz tega, v uvodniku si tudi pisala o tem, da Iveta razumeš kot nacionalno pomembnega umetnika. Kako ga, da recimo ti z tega stališča torej dojemaš? Mislim, jaz bi rekla, ja,
seveda, dobrega umetnika, oziroma tistega, ki bo prišel v zgodovino umetnosti, mogoče je to lažje, ne? Ker to, kot rekla klasiki sodobne umetnosti, to, kar mi tukaj počnemo, delno tudi pišemo seveda zgodovino umetnosti. To je tisto, kar bo nekoč ostalo. Ne? Tako da teh definicij, kaj zdaj je dober umetnik, seveda je večno. Kar je mene pri Ivetu definitivno fasciniralo, je ne samo ta njegova raznolika dejavnost, ampak tudi to, kar si prej, raznoliki načini delovanja, ne? To sicer je seveda zelo zanimivo, od, ne vem, slik, mozaikov do individualiziranih zvezkov za prvošolce, šole v Poljanah. Ampak meni je bil zame tako majčkeno odkritje, tudi ravno to, ko se zbrala vse te ilustracije in ko smo začeli delati analize in primerjalne. No, meni je bilo zanimivo ravno to, da se poslužuje različnih medijev, da mogoče to malo manj videti, ampak pri samih teh pripravah na razne ilustracije je bilo tudi zanimivo, kako ima razne načine delov te mock-upje oziroma, ne. In kako to, kar si tudi izpostavila, kako v bistvu zelo mena in stil in v resnici pač se pravi malo medije ali to, ampak po drugi strani pa tudi, kako vedno znova, recimo še vedno barv, ko je v razcvetu barvne ilustracije, se vrne v črno-beli zato, da poudari temo. Jaz mislim, da je bila zanjega ideja tista, ki je bila ključna in da je potem najdemo razne formate in medije, da je to idejo izrazil. In to je zame v bistvu eden od definicij sodobnosti. Saj jih je seveda še več, ampak in mislim, da bo tega dela naprej še, se pravi, da se bo, kot rečeno, to je v bistvu prva zaresna, oziroma bilo je že prej seveda nekaj poskusov, da ne bomo kratko, in tudi družina je pripravila zanimivo publikacijo, tukaj ne imamo ena, da nam rekli Ldin in to, ampak to je pač en resnejši poskus, da se opredeli nek določen del njegove prakse, nadaljevali bomo še z drugimi deli, ki tudi še niso bili dovolj, tukaj tudi čakam, kaj se bo zares pokazalo. Iz teh fragmentov pač vemo, da je delo ne vemo, nisem pa vseeno še videl vsega. In pa kot rečeno, nadaljevali bomo tudi z raziskavo pravzaprav dela, sinergiji celotne družine Šubic. Tako da jaz mislim, da smo recimo v prvi etapi. Da se izrazim v muzejskem žargonu, ki itak je bolj dolgoročen maratonski. Super, Saša, hvala. Zdaj bi pa nadaljevala v bistvu s vprašanjem Tini Fortič-Jakopič, namreč posebej ob tej priložnosti je res konkretno raziskala Šubičevo družbeno udejstvovanje na področju kulturne politike. Prva težava, na katero je nekako naletela, je bilo seveda na nek način tudi pomanjkanje dokumentov. S tem smo se seveda tudi res srečevali na nek način tudi pri snovanju razstave, ker smo, kot sem že na vodenju po razstavi omenila, nekatere Šubičeve funkcije pravzaprav odkrili na podlagi časopisnih člankov ali pa članskih izkaznic. Se pravi, so bili to kot neki drobci, preko katerih smo sploh ugotavljali, katere vse funkcije in vloge pravzaprav imel. In ena recimo od takšnih je tudi, da je bil poslanec Kulturno-prosvetnega zbora Skupščine Socialistične republike Slovenije, torej pozicija, ki danes praktično ne obstaja več. In sicer, Tina, kako je potekalo torej raziskovanje, katere zanimive dokumente si mogoče sama tekom tega raziskovanja tudi našla? Namreč pišeš v svojem prispevku, da je bil Šubic nekako v določenem trenutku zares vse prisoten. Ja, hvala Petra. Dejansko sem imela tak občutek, ker sem se lotila sicer raziskovanja, najprej sploh nisem vedela, česa naj se najprej lotim, vso literaturo sem poznala, ampak iskreno teh zapisov o njegovih funkcijah in o njegovem delovanju je bilo malo. Sem in tja so bile navedene, ampak kaj je dejansko delal in v kakšnem obsegu, pa ni bilo čisto jasno. Je bila to samo neka formalna funkcija ali je bil dejansko aktiven na neki funkciji. Tako da sem se lotila tega, da sem šla v arhiv in sem predvsem zelo podrobno pogledala arhiv Društva slovenskih likovnih umetnikov. In tam sem se zadržala kar dolgo časa, ker sem pač se seznanila z ogromno zapiski sestankov,
Še preden pravzaprav iz Šubice sploh pridružil društvu, jaz sklepam, da se je pridružil leta 1950, to zato, ker je na opisnem listu napisal, da ima enega otroka in prva hči se je rodila leta 50, tako da sklepam, da se je zelo kmalu potem vključil notri in se zelo hitro vključil aktivno v delovanje društva. Se pravi, ni bil samo član, tudi sama včlanitev v društvo sicer je zahtevala nekaj angažmaja strani umetnika, niso se mogli kar vsi včlaniti, to je moral potrditi umetniški svet in potem je bila potrditev na občnem zboru. Ampak niso vsi člani društva dejansko potem participirali pri vseh dejavnostih, ki jih je društvo izvajalo. In prav v tistem času se je ta, kako ne rečem, nivo delovanja društva povzdignil za 10 stopenj gor. Namreč društvo je začelo, dejansko je bilo neko telo, ki je vsestransko zastopalo interese umetnikov, ampak res v pravem pomenu besede. Ko berem te zapisnike sestankov, me pravzaprav preseneča. Velikokrat sem se prav vprašala, a berem neke sočasne tekste, ker so odpirali neka vprašanja, ki se danes porajajo, kot procent za kulturo, nujna umestitev umetniških del v javne zbirke, zavarovanje umetnikov, ateljejska vprašanja, likovna vzgoja. Šli so tako do potankosti, da so se ukvarjali z učnimi načrti, ki so bili v šolah, povezovanje, interdisciplinarno povezovanje med arhitekturo, umetnostno zgodovino, kiparstvom, slikarstvom. In mene je to zelo presenetilo. Pravzaprav ti pogovori med posameznimi člani, ki so se sicer včasih tudi bili na nasprotnih bregovih, ampak so bili zelo tvorni. In opazila sem, da so bili dejansko zelo proaktivni in prav Šubic v tem obdobju, sploh tam do leta 65, se je izjemno angažiral. Spraševala sem se, kje je v vsej tej aktivnosti imel sploh čas kaj še naslikati, ker je izgledalo, da je povsod zraven. Dejansko bil je kot delegat, se je vseh teh tujih kongresov udeleževal jugoslovanskih v okviru društva, potem je bil predsednik, bil je pobudnik publikacije znotraj društva, potem zelo se je aktivno angažiral kot za popularizacijo umetnosti. Kasneje je bil vodja grafične sekcije, pa vodja likovne revije. Tako da te funkcije so se kar dodajale, bil je v svetu Akademije za likovno umetnost in dejansko se mi zdi, da je bil kot nek glasnik, tisti v prvi vrsti, ki je mogoče se na tej stopni pa na svojo škodo mogoče tudi postavil interese skupnosti pred svoje interese, no? Da je dejansko zagovarjal resnično interes vseh umetnikov skupaj in morda malo pozabil oziroma bilo to tudi povezano s samim njegovim karakterjem na to samo promocijo, ki so pa mogoče njegovi kolegi v tem času zelo uspešno vodili, no, zraven. Tako da to, ja. Super, Tina, hvala. Če se lahko mogoče samo tukaj še navežemo ravno na to njegovo funkcijo, torej predsednika društva v tem času. Kaj bi morda lahko izpostavili, pri čem konkretno je recimo sodeloval oziroma? Zdaj, zanj je bilo ključno, med samim predsedovanjem je bil najprej zadolžen za socialno zavarovanje umetnikov in se je zavzemal za to in so ta sistem potem tudi vzpostavili. To pomeni, da so umetniki nek delež vplačevali v sklad in vkolikor je prišlo do daljše bolniške odsotnosti ali česa takega, so dobili neko povračilo. Kar se je kasneje, čez nekaj časa tudi uzakonilo in smo bili kot prvi v Jugoslaviji, ko smo to uzakonili in to bila neka predhodnica tega za umetnike, za svobodne ustvarjalce. Zelo je poudarjal pomen statusa umetnika kot svobodnega ustvarjalca in da ima neke dostojne razmere za ustvarjanje, se pravi, da ima neko možnost, da si pridobi nek atelje in se porajal tudi z idejo, da bi se ustanovila neka zadruga, v okviru katere bi se potem poskrbelo za vse te ateljeje. Potem sta bili pa še dve stvari, ki sta bili po mojem še najbolj izpostavljeni in ki jih je nadaljeval tudi kasneje, tudi ko ni bil več predsednik.
in ki sta med seboj zelo povezani. Popularizacija umetnosti in decentralizacija umetnosti. Zelo zagovarjal je to, da umetnost ne sme biti vezana le na Ljubljano in Maribor. V času njegovega predsedovanja sta bili izvedeni tudi dve kar obsežni raziskavi, kakšno je pravzaprav stanje razstavljeno na Slovenskem. Za Ljubljano so izpostavili predvsem Moderno galerijo in Jakopičev paviljon, potem za severovzhodni del pa so seveda izpostavili Maribor, ampak potem poudarili tudi, kako je recimo Slovenj Gradec uspešen pri tem in ga predstavili kot primer dobre prakse in kako bi se to moralo razširiti tudi naprej. Tudi Kranj je bil sicer v tem delu omenjen kot nek vzor, da se te ne le produkcije, ampak razstavljanje, odkupi del ne sme obvezati samo na glavne institucije, ampak da se mora vezati po celotni državi. Da bi se po celotni državi morali ustanoviti galerije, kjer bi bila ta dela na ogled, da bi jih vsi lahko videli, ne samo tisti, ki grejo v Ljubljano in Maribor. In to je neposredno povezoval potem z likovno vzgojo, estetsko vzgojo, je tudi velikrat poimenoval prebivalstva. Na to je potem premosorazmerno vezal tudi trg, seveda vse skupaj, ampak v bistvu se mu je zdelo dobra likovna vzgoja. Približati umetnost, ki ni oddaljena od ljudstva, vendar jo ljudje ponotranijo, jo morajo razumeti, če jo hočejo sprejeti. In da je na tem treba delati in da ni krivda ljudi, da ne razumejo umetnosti, ampak je krivda nas, zaradi tega, ker ne znamo tega jim predstaviti. In to se mi je zdelo zelo dobro in znotraj tega je zelo načrtno zasnoval in kako bi moral biti učni program narejen. Znotraj društva se je naredila sekcija za likovno vzgojo otrok in mladine, potem učbeniki so bili načrtovani oziroma priporočila za učbenike in to se mi je zdelo ključno. In se mi zdi, da je dolgoročno, če zdaj tako gledam, na nek način v tem svojem okolju to dosegel. On si je želel, da je umetnost ponotranjena, da ljudje, ki ga obkrožajo, to umetnost ponotranijo, vzamejo jo za svojo in jo razumejo. Lahko vsak na svoj način, ampak da jim je domača, da se jim ne zdi da je neekskluzivna. In se mi zdi, da je to tukaj dosegel, potem ko je ta angažma v bistvu preselil tudi v Poljansko dolino. No, tako da te dve stvari, popularizacija vezana na likovno vzgojo. Res v bistvu super iztočnice in super ideje pač za tisti čas, ne? Ki bi bile verjetno zagotovo aktualne še danes, marsikatera verjetno. Sicer pa Tina, na drugi strani v članku res omenjaš tudi, da je bil Šubic na nek način prezrt v kanonih slovenske umetnosti, kljub temu, da je bil večkrat nagrajen, nazadnje je dobil Prešernovo nagrado, Kajuhovo nagrado, vrsto Levstikovih nagrad. Poleg tega je seveda res cela vrsta teh nekih še celo vojaških odlikovanj priznan, ne. Kako je mogoče prišlo do tega paradoksa, da na eni strani torej na nek način prezrti umetnik, na drugi strani pa zelo nagrajen? Jaz mislim, da je za to več razlogov. Bil je dokaj prezrt. Mislim, on je bil globoko spoštovan. Globoko spoštovan strani sodobnikov in strani stroke, če tako rečem, tudi institucionalne stroke. In če pogledamo preglede zgodovine likovne umetnosti, ga vedno najdemo notri. Vendar pa se mi zdi, da je bil odnos do njegove umetnosti občutno drugačen kot do kakšnih drugih povojnih umetnikov. Jaz mislim, da je to treba sicer razumeti v širšem kontekstu, da takoj v povojnem času je bilo zelo jasno formiral se je. Zelo jasno je bilo pričakovano od umetnikov, da bodo slikali v stilu socrealizma oziroma se vsaj nekako nagibali k temu, povzemali take teme in veliko umetnikov se je tega lotilo. Če ne drugega, vsaj za nek kratek čas pa so potem prešli na nekaj drugega. Ne sicer čisto vsi, ampak mnogi so se tega lotili. Zdaj, nekateri so bili pri tem bolj uspešni, drugi ne. Glede tega je zanimivo, da
Ive Šubic je bil vezan na realizem, vedno. In držal se je forme, držal se je narave. Njegova tematika je bilo partizanstvo, NOB, saj kot ikonografska tematika, motivi. Tako da bi bilo mogoče pričakovati, da bi tudi on to povzel, pa ni pravzaprav v to vstopil noter. Tako da že v tistem prvem obdobju te njegove podobe niso zares sovpadale s pričakovanim slogom tistega časa. Potem se je pa po letu 1948 vsem to malo spremenilo. Nasploh tudi stroko je treba opazovati. Namreč ta jugoslovanski prostor po eni strani bil še vedno socrealizem zaželen, vendar se je zaradi tega, ker smo se želeli jasno diferencirati tudi od Sovjetske zveze, od katere smo se po 1948 oddaljili, hoteli nakazati, da smo odprti tudi proti zahodnemu svetu. In se je ta umetnostni prostor začel odpirati proti abstrakciji na polno, šlo je ogromno umetnikov študirati ven, na izmenjave in tudi stroka je pravzaprav, se mi zdi, zelo pomagala pri tem, ker si je želela najti neko sozvočje s tem svetom zunanjim v tistem času. Ta svet je slovenski svet je ves čas zamujal, valovi so prišli do nas s temi slogi, ki so bili tuji prej. Tukaj se pa pojavlja prvič priložnost, da se to zdaj dogaja sočasno praktično. In se je zelo poudarjalo tudi pri raziskovalcih ali pa pri priscih tiste umetnike, ki so temu sledili. Zdaj Ive iz tega pade ven popolnoma. On je bil seznanjen s tem, kaj se zunaj dogaja, je tudi posvojil določene stilne premene, ki so mu odgovarjali, vendar se jim ni popolnoma predal. Tako da je na način, kako gledamo na njegovo umetnost, se tudi nekoliko spremenil. Se pravi, to je bil prvi del, najprej ni bil čisto socrealizem, potem je bil premalo, ni šel nikoli čisto v abstrakcijo, konceptualno se ni nikoli čisto poistovetil s tistim, potem se je pa tudi čas malo spremenil. Njegovi motivi so še vedno ostali vezani na partizanstvo, ki pa ni bil več tak motiv kot v prvem povojnem obdobju. In je bil tudi drugače razumljen, saj on ga ni upodabljal, to so bile neke res osebne poetike. Znotraj je imel neko svojo pripovednost in je samo partizanske motive velikokrat uporabljal kot govorico, ki mu je bila blizu in ki ga je nekako osvobajala, najlažje se je prek tega izrazil, vendar to ni bilo prepoznano. In zelo hitro je potem pa dobil tisto oznako partizanskega umetnika, kot da je tudi mogoče ostal malo za časom, saj to sem jaz imela nekak občutek. Še vedno mu sicer niso mogli tega zelo očitati, ker so morali mu priznavati vse delo, ki ga je opravil in za narod, in tudi konec koncev so se vsi zavedali, kako družbeno aktiven je bil, vendar mu pa niso posvetili tistega mesta kot nekega mejnika sprememb. Bil je premalo modernističen, da bi bil zares modern. Tako. Ni bil modern. Ja, mogoče, če ravno tukaj izpeljava potem še naprej, ravno govoriš tudi v svojem tekstu o tej neki nežnem očitku regionalizma. Ravno v primerjavi pa s tem, da ni bil dovolj na nek način modern. Mogoče, če bi lahko še kaj, kako zdaj razumeti sploh to kritiko regionalizma. Zdaj, on se je po letu 1965 umaknil. Svoje funkcije v Ljubljani je opustil. Do takrat je bil polno angažiran, potem se je pa premaknil sem in tukaj ta prostor neverjetno zanimiral z vseh strani. In tudi lotil se je čist vsake, vrnil se k koreninom podobarstva. Delal je umetniška dela, ki niso bila nujno slika, klasična grafika, tudi ne samo ilustracija, čeprav z ilustracijami je, po mojem mnenju, še najbolj ostal vezan na celotno področje Slovenije, vendar delal je znamenja, delal je freske, delal je čisto neke take domačijske prizore in se glede tega zelo diferenciral mogoče od ostalih kolegov.
Potem zelo jasno se je opredelil, da je proti temu, kar se dogaja v Ljubljani. On je leta 70 še najbolj neposredno se tako izpostavil, če tako rečem, ker je bil objavljen intervju v časniku Delo, kjer je opozoril s kolegom Dovjakom na problem, kako se da je društvo popolnoma zašlo, da celotno umetnostno sfero prevzela pravzaprav grupa 69 s svojim zelo estetsko zelo jasnim ciljem, da vse, kar je tuje, proglašajo za dobro, da samo temu sledijo. In on je bil zelo glasen kritik tega. In mogoče je tudi tukaj malo iskati razlogov, zakaj je bil označen za tako regionalnega. Mislim, da je tukaj prišlo do nekega nesoglasja s tem, ker se ni strinjal samo organizacijo več samega umetniškega sistema, konec koncev. Ja, v tem članku je bil res izjemno oster. Skoraj ne bi pričakovali, v bistvu, ne, da bi Ive Šubic tako res ostro nastopil in je s tem mogoče celo povzročil tudi društvu malo neko krizo, če temu lahko rečemo. No. Ampak res je pa tudi potem v tem času po letu 65 začel vedno bolj umikati proti Poljanski dolini, se pravi iz Ljubljane. Torej v te svoje, bi rekli, domače kraje. Jaz bi se morda tukaj kar navezala na vas, gospa Nadja, in sicer glede na to, da ste se tudi vi sami ukvarjali s tem pojmom regionalizma, celo ste v članku označili na nek način, oziroma v svojih prejšnjih tekstih tudi Iveta kot na nek način kontroverznega umetnika, ki je bil na nek način samohodec. Kako bi ga torej opredelili? Ja. Če prav nekako sledim temu govoru, da v Šubicu se ukvarjamo ravno s tem, zakaj je njegova vloga v umetnostni zgodovini taka, kot je, in hkrati ali obstajajo možnosti za reaktualizacijo tega umetnika, za rekontekstualizacijo, ne vse zadnje, za to, da ga postavimo v korekten kontekst, ta kontekst, v katerem je tudi sam deloval, v katerem je sam razmišljal. Zato se mi zdi izjemno pomembno to, da je na vse zadnje se debata nekako začela s tem poudarkom njegovega kolektivnega zauzemanja za skupnost, izgrajevanje skupnosti, vse to njegovo delovanje pri društvu je seveda šlo v tej smeri. Torej to je, tudi to, tega se moramo zavedati, sodilo v ta politični trend, seveda v ideologijo tistega časa, tako da v tem ni bil izjemen, je pa izjemen potem, ker se je angažiral gotovo bolj od vseh drugih ustvarjalcev. Ne, na vse zadnje je bil neke vrste njegov privilegij ta, da je imel to zgodovino partizanstva, ki je bila neke vrste identiteta partizanstva, je bila establishment seveda, ne, v teh desetletjih po drugi svetovni vojni, kar pomeni, da je bil slišan, hkrati kar pomeni tudi, da pa mogoče manj viden, ne, ker se ga je preveč postavljalo v te politične in razumevalo v kontekstu političnega delovanja. Ta njegova, torej da ne govorimo samo o Šubicu kot o pač bi rekla neki politični figuri, neki figuri na tem odru zgolj družbenega dela, predvsem je Šubic slikar seveda, ne, tako da to je primarno in te svoje zamisli razvija tudi v slikarskih praksah, tako da je gotovo en od vodilnih njegovih motivov množica, da je v tej množici posameznik izenačen, odvisen na nek način, torej ustvarja skupnost. Ne gre za hierarhijo figur, vsi izenačeni, ko uprizarja en od pogostih motivov, gotovo tudi je kolona, partizanska kolona, torej ko uprizori kolono, je ne prikaže od spredaj, ampak od zadaj, torej za tistega najšibkejšega nekako v tej svoji interpretaciji tudi poskrbi, tako da ta res, torej kolektiv seveda pomeni solidarnost, pomeni enakopravnost in vse te zamisli Šubic aktivno vključuje v svoj slikarski razmislek. Seveda, zdaj, če pustimo mogoče te termine, ki se tičejo bolj sociološkega vidika in se premaknemo v to dimenzijo prostorskega
pa je on tudi tisti, ki sam izjavi, ne, kako se edini njegov pravi dom so njegove rodne Poljane, tako da kam pripada, to, mislim, njegove ljudje so tam, tako da ta identifikacija s prostorom in to je seveda tisto, kar je mogoče nekakšna prva črta tega razmisleka o torej terminu, ki ga je potrebno seveda razložiti, regionalizem. Prostor, ki mu pripada, je razumljen večplastno, gotovo, torej ta poudarek ljudje seveda so nosilci specifične kulture, torej ljudska kultura, nekako tradicionalna kultura, ne, to sta tista dva bazena, no, iz katerih seveda Šubic močno črpa, tudi ikonografijo, tudi ne navsezadnje, ne, to njegovo vračanje ali pripravljenost, odprtost na sprejemanje najrazličnejših družbenih, pravzaprav vaško-družbenih nalog, ne, poslikavanje znamen, potem kmečke freske, potem pač, tisto so že potem ti bolj naročila. Torej, to počne spontano, ko sprejema ta naročila, ne, spontano, v smislu pač v odnosu z naročnikom, ne da bi šlo za neko politično orientacijo. In torej v njegovem slikarstvu se potem pojavljajo lahko tudi kakšni fragmenti, šopki z kmečkih skrinj, poslikuje tudi kmečko pohištvo, tudi sam. In tudi torej to razpoloženje, ki veje iz njegovih slik, je torej koloristično, tako da nas seveda spominja na podeželje, na ta torej svet gozda, svet travnika, rjavi toni prevladujejo, tako da se vse to nekako odraža in zdaj bi seveda, da se vrnem k vprašanju, počasi sklenem zadevo, ta izraz regionalizem je izraz, ki ga uporabljamo, ko govorimo o specifični veji v Ameriki Združenih držav, ko se je dejansko na ta način, da se skupina umetnikov odloči, da ne bo zgolj sledila evropskim zgledom, ki so bili v tistem času pravzaprav edina norma, edini okvir zahodnoevropske torej kulture, specifične umetnosti in se vrne k tem primarnim mitom Severne Amerike, Indijancev. Zdaj lažje predstavil, torej recimo Thomas Hart Benton, ki je učitelj Jacksona Pollocka, je tisti, ki spada v to skupino, mogoče in seveda potem se iz tega nagnjenja do teh primarnih, elementarnih mitov preoblikuje tudi ameriška umetnost v neke vrste samosvoj izraz, ne? Tako da odklon od torej, teh dominantnih zahodnih tokov in vpogled, natančnejši vpogled v svojo lastno zgodovino, tako da to v bistvu s tem terminom nekako tudi predlagam to, da bi se začelo pozitivno, afirmativno opredeljevati Šubičev opus. Večkrat problem pri tem pa je, seveda umetnikov je kar veliko, ki bi jih lahko opredelili s podobnimi oznakami, kot sem jih zdaj naštela. Mogoče tudi najtesnejša skupina so gotovo in skupaj razstavljajo torej s Cjuho in z Vidicem, ampak nažalost torej ni tega teoretičnega zaledja, ni manifesta, ki bi ga ta skupina pripravila, zgolj neke vrste družabni dogodki, ne, ob vsakem rojstnem dnevu. Tako da tukaj je en primanjkljaj, velik primanjkljaj, da pač se dejansko refleksija, ne, o tem in institucionalne podpore, no, predvsem ni se oblikovala. Tako da tukaj to ime, ki ga nihče ni hotel, ali kaj izgovoriti, Kržišnikova politika v moderni galeriji je tudi tista, da je pač to trend, ki enostavno ne deluje kot prosperiteten v komunikaciji tedanje Jugoslavije z Zahodom. Super, hvala. Res obširno v bistvu odgovor. Še tudi na naslednje vprašanje ste mi že odgovorili. Tako da ja. Skratka, ampak morda še vendarle ta
humanistični ideal, ki mu je Šubic sledil, malce ste se že dotaknili v tem odgovoru, na kak način je on pravzaprav to sporočilo tudi posredoval v svoji umetnosti, ampak mogoče tukaj vprašanje, zakaj kljub temu, da ta pač humanistični ideal načeloma, a bi lahko rekli pa potem povezavi s tem regionalizmom, zakaj vendarle ni bil tako potem prisoten v teh nekih večjih slovenskih takratnih razstavah ali pa tudi konec koncev ni bil tako prisoten v moderni galeriji? Kaj je pravzaprav tista glavna krivda? A je bilo to, da je šel v Poljane, da se je lotil pač teh bolj kmečkih podob? Je to res pravi razlog za to, da... Šel v Poljane. Pač enostavno ta njegova poetika slikarska je taka, da res ne sodi v ta sklop tistega, s čimer si želi tudi Jugoslavija se predstavljati pred svetom. Torej, jugoslovanska družba je želela izpostavljati, torej jugoslovanska politika je želela predstavljati jugoslovansko družbo kot tisto, ki je izrazito usmerjena v modernost, torej predstavljamo si nek prostor, geografski Balkana, ki je veljal za neko zaostal predel sveta in na ta način je pač treba nekako korigirati to podobo, da sploh postaneš torej zanimiv, da vzbudiš interes na Zahodu in še tudi, da pokažeš, neprestano se res, v bistvu govorimo o prepletu terminov, modernizem in politika, neprestano se pač mešata. Tako da ta politična orientacija je potem tudi pomenila to, da je socializem želel predstavljati svoj napreden obraz, torej v relaciji z Zahodom, s čimer odrežeš jasno vse tisto, kar je pač tradicionalno, kar je nekako podeželsko, pač, torej ta povratek k naravi, ki ga zdaj vsi živimo, se takrat v tistih desetletjih še ni odvijal na tak način. Tako da vemo pa tudi, kako je v umetnosti, da se neprestano dogajajo res te reinterpretacije, da se piše zgodovina na novo. Tako da s Šubicem se po moje zgodovina res še ni do konca izpisala, tako da je tukaj en velik odprt prostor, ampak res bo treba, torej to modernistično vejo, ki je modernistična, torej definitivno modernizma ne smemo razumeti samo skozi torej nepolitično orientacijo, orientacijo v abstraktno umetnost, ampak seveda eno od pomembnih tokov gotovo tudi je to, navsezadnje tudi ti zgledi, ki jih Šubic ima rad, verjetno mehiški muralisti, ki jih ima tudi Maja Šubic tako rada, so seveda tudi torej pač neka slikarska veja, ki je skrajno relevantna, tako noben ne očita tej figuraliki, neaktualnosti ali pa malo tudi naši kompleksi, rekla, ali slovenski narod pač se noče identificirati enostavno svojo tradicijo. To je problem. Morda bi se še lahko tukaj vendarle dotaknili naive, ki pa vseeno bila v tistem času na en način nek, rečeva, komercialistični hit. Ja. Tukaj ste tako fajn izgovorili naive. Hotel sem sam še to reči, kako se dejansko, potem mislim, da je Vojko že opozarjal, da se ne predstavljal te slikarje, tako se ga intimizira, tudi to bo verjetno ne koristi, da se s osebnim imenom govori o njem. Mislim, to mi je zdaj to mogoče zelo izpostavljeno. In seveda, to pa je bil, zdaj, jaz si za Šubica nikakor ne bi, z naivo, nikakor mešala. So pa dejansko neke vrste nastavki, ki se lahko razvijajo v Šubičevi smeri ali v smeri pač tega, čemu res, kar smo opredeljevali v jugoslovanskih desetletjih kot naiva. In tukaj je to veliko ime, ki je neizmerno pomembno tudi za Iveta Šubica in to je njegov profesor Krsto Hegedušič, zagrebški profesor, ki pa seveda je povzročil potem s temi svojimi, s to svojo odločitvijo, da gre na podeželje, na vas, Hlebine, tam poučuje
mlade, torej mladeniče, kmečke mladeniče, slikarstva in tukaj potem to rojstvo umetnostne smeri, ki je postala res tudi torej ta druga veja propulzivnega komuniciranja z Zahodom, torej ta čisti modernizem, abstrakcija, po drugi strani pa naiva. To sta bila dejansko dva tokova, ki ju je zaznal tudi Kržišnik oba, nekako se pridruži tudi temu naivnemu. Potem, ko vidi, kako uspešen je, no, da se tako izrazim, ne, in ustvari to galerijo v Trebnjah, tam seveda v Trebnjem, pardon, ja, na Dolenjskem. Tam seveda Iveta Šubica v galeriji ni. No, tako. Super, hvala. Sicer pa povojno obdobje res izkazuje to založniško ambicijo, če rečemo temu tako, in Šubic je že tako leta 1945, ko je bila ustanovljena tudi Mladinska knjigopostav, njen sodelavec. In povojni čas je bil tudi za umetnike seveda težak, sploh za Šubica, namreč on je takoj po vojni postal študent akademije v Ljubljani, hkrati je honorarno sodeloval z Mladinsko knjigo, ampak vendarle ilustracijo v tistem času torej ni bilo mogoče študirati, se nam zdi, da je vendarle ilustracija na Slovenskem prehodila kar neko konkretno pot, preden je prišla v te akademske vode. Kakšno funkcijo, vlogo ima pa danes ilustracija na Slovenskem, če bi mogoče to potem naredili kot neko vod v ta ilustratorski opus Iveta Šubica, in glede na to, da imam tukaj zdaj levo in desno obe profesorici, torej z akademije, bi mogoče najprej vas, Nadja, prosila, potem pa še gospod Sudi, da nekako skušata opredeliti torej ilustracijo. No, akademski študij je zanimivo, še vedno osnovan na študiju človeškega telesa. Še vedno se na enak način začenja v prvem letniku, kot se je na vsezadnje leta 46 iztekel pouk na akademiji. Ja, tako ja. Pač ustanovitev pouk, se sam tako, da ne bi nekorektno tudi jaz iztekel pouk, zato ker sem to rekla, da je jaz uporabila. In torej, ne da je realizem osnova ilustracije, seveda obvladovanje figure je osnova verjetno ilustracije in potem reinterpretiranje te figure, kar pomeni, da se je dejansko študij, ne glede na to, pač, ali se je posameznik specializiral na področje ilustracije ali ne, bil dobro izšolan v torej, figuri, prostoru, pač razmeščanje figur na vsezadnje, v prostoru. In ilustrator je res, tako kot vi omenjate, da je Ive že v času študija objavljal svoje ilustracije. Tudi kakšna knjiga je že šla v času? Ja, že v leto 45, v bistvu tako, ja. Tudi, torej ni bil edini študent, ki je objavil pač ilustrirano knjigo, Marlenka Stupica recimo, tudi še kot študentka to naredi, je pa potem seveda se kar vrstijo ta sjajna imena, ki slikarskih vod potem grejo seveda na to področje ilustracije, in ta tradicija na vsezadnje zdaj sjajno tudi živi v tem smislu, prav te skorajda dvojnosti. Po eni strani se ilustratorji oblikujejo v tem specializiranem študiju ilustracije, po drugi strani pa je še vedno tudi ta veja, tako ilustracije iz slikarstva zelo prisotna in nekaj sjajnih imen je tukaj na tej slovenski sceni, ki delujejo na ta način. Tako da je torej, pač ilustracija res gotovo bila nekako kot v neke vrste nezavednem akademije neprestano prisotna. Super, hvala. Ja. Morda še, gospa Suzi, vi nadaljujete vaš vidik tega, kako je torej ilustracija na Slovenskem prehodila to pot, da je potem prišla v te akademske prostore. Ja, se velike tega še omenila profesor Zgornikova. Seveda, če pogledamo za zgodovino slovenske ilustracije, o kateri res lahko govorimo že, seveda vidimo na začetku, da so to pač imena, ki so v bistvu imena, ki so slikarji, Pregal, Cuha. Potem pač se pridruži tej ekipi ta ženski del, ki potem danes jih imenujemo kot pravljičarke. To so v bistvu res vsi šolani slikarji s tem velikim znanjem, že omenjenim
tako risbe kot umeščanje v prostor, kot sploh vse, kar se tiče likovno. Na akademiji se je v bistvu ta oddelek, oziroma to, kar je danes, že katedra z ilustracijo, smer imamo, ustanovila pravzaprav v 90-ih letih, se pravi, ko sem jaz, pravzaprav stoprkrat študentka v to smer, so se pridružili na oddelku za oblikovanje, oblikovalci, ki so prihajali iz poljske šole, oziroma kjer je bila, govorim tukaj o Radovanu Jenku, o kolegu, o žal pokojnemu Zdravku Papiču, ki so prinesli to ilustracijo, del vizualne komunikacije, pravzaprav iz te poljske šole. In v tem smislu se mogoče ilustracija začne malo drugače razumevati, tudi na akademiji, sprav ne zgolj v smislu opreme, besedila ali pa sodelovanja z nekim literarnim delom, ampak bistveno širše. Sprav kot del vizualne komunikacije, kot lahko tudi tisto, mislim, neka ta temeljna forma vizualne komunikacije, pač ob tipografiji, fotografiji in tako naprej. Tako da to, kar pa in tako je v bistvu tudi danes akademija razumemo, sprav v tem najširšem možnem aspektu delovanja, tako da ona lahko posega tako na temo, če moramo danes rečemo ta domišljijski del, kot na znanstveni del in potem seveda znotraj teh obeh velikih temeljnih področij se potem še zelo to deli naprej. Tako da v bistvu ta sodelovanje z besedilom je samo en od segmentov delovanja ilustracije, kot jo danes razumemo. In seveda v tem smislu tukaj pa je velika povezava z delom Ive Šubica, kjer je prav ta knjižna ilustracija doživela izjemen, po mojem mnenju, res izjemen razcvet, razpon pač v njegovem lastnem opusu. Hkrati pa jaz mislim, da se on upenja v ta čas, ker je po vojnem času doživela res dejansko nek razcvet, oziroma pač zelo bila prepoznana kot pomemben del delovanja pač te vizualne komunikacije, hkrati pa se je pokazala seveda potreba znotraj knjižne produkcije, znotraj te knjižne produkcije se pojavila potreba po ilustratorju. Torej, če zdaj nadaljujemo ravno s to vizualno komunikacijo v bistvu, kako pa Ivetovo ilustracijo v okvirih vizualne komunikacije razumeti, glede na to, da ste tudi to raziskovali. Sicer tudi je to ena od tem, ki jih raziskujete pri vašem raziskovalnem delu. Zakaj se meni zdi, ko sem pregledovala tudi njegovo knjižno produkcijo, da je zelo jasno videti, da je on zelo dobro razumel, da gre pri, recimo, konkretno pri knjigi ali pri reviji ali pri plakatu za res neko celostno delovanje umetnika. Se pravi, on ne samo da ilustrira, pogosto ga vidimo tudi v kolofonijah napisanega kot opremljevalca, in tako deluje, recimo zasnuje ilustracijo na način, da pusti v ilustraciji prostor za vnos fotografije, da razume vse sestavne dele, recimo, knjige, da pozna vezave, to je zelo očitno opazno. Sigurno so vsi ti začetki že iz tiskarne Urška, iz Partizanov, neki začetki, ki res razume to, vso produkcijo, celotno produkcijo knjige. In jaz sem mogoče bolj pozorna v tem času na slikanice. Njegove slikanice so iz času 60-ih let, tudi danes razumljene zelo moderno. Tako v odnosu do besedila, recimo konkretno imamo v mislih za Ivo Zorman Dražgoša, kjer sodelujete skupaj, gre vedno za nek tip sodelovanja, ki je še danes prisoten, ko mu rečemo sodelovanje, se pravi besedilo govori nekaj, ilustracija govori drugo. Potem to dvoje skupaj da to tretjo osnovo. Se pravi, recimo, ko besedilo govori, pa privančno, govori o žalosti tega dečka, besedilo ne pove, zakaj je on žalostno, to pove ilustracija. V zavodi so neke požgane hiše, dodamo simbole in tako naprej. In ta spoj je tisto, kar v bistvu še danes relevanten, čisto v osnovanju slikanice, to je po eni strani, tako lepa poetika se zgodi tudi pač v tej knjigi za Dražgoša z Zormanom, se mi zdi to isto. Po drugi strani pa čist knjiga kot objekt, se pravi, on razume, da je ta ilustracija lahko večja, lahko je manjša, lahko je dvostranska, lahko je celostranska in s tem se gradi ta ritem vizualne pripovedi, hkrati pa znotraj ilustracije gradi pripoved tako, da ima pač seveda nek literarni tok, oziroma neko tako narativno vrednost
ki jo pa razvija, skozi simbolne vrednosti, skozi kompozicijo, katere je izredno mojster. No, zdaj smo pri kompoziciji, mogoče se lahko tukaj vseeno naveže na bil tudi v bistvu tehnično izjemno podkovan. Ne glede na to, da je v bistvu sicer že bil res tekom sodelovanja v partizanskih tiskarnah, se je izmojstril že v grafiki, ne. Tudi konec koncev je tam začel to svojo profesionalno ilustratorsko pravzaprav, ker je tam začel tudi ilustrirati za te prve, ne, slovenskega pionirja, potem za Našo ženo in tako naprej, vse te revije. Ampak vendarle, kaj je tako izjemnega? Kaj mogoče vas tudi navdušilo pri teh njegovih ilustratorskih tehnikah? Morda lahko tudi izpostavimo ravno to imitacijo. Mislim, da je sigurno zanimivo. Ne? Ja. Moram reči, to smo tudi kasneje tudi mi kot študenti so včasih tega poslušali preprosto zaradi različnih vzgibov, ali ni bilo dovolj časa, ali pa ti je tudi to zanimalo, ta prehajanje med tehnikami kot prehajanje med jeziki. Tako da jaz bi rekla, da je to, jaz to razumem kot nek naravni proces ustvarjalca, spravo to neko menjavanje slogov, ali pa to, kot so tudi recimo naši študenti opazili, ko so bili na ogledu razstave, da v tistem času je bil tudi možen prehod nekih formulacij med različnimi avtorji, tako med Šubico kot med Vidico, kot recimo se nekdo je videl Ančko Gošen, Godec, ampak to je v bistvu čist razumljivo. Se pravi, vsi so delovali v tem okolju, kot danes vsi delujemo v tem okolju, tako da v bistvu so to čist neke, bi rekla, naravni te prehodi. To, kar vi omenjate, se pravi ta tehnološka izvršenost, mislim, to seveda je nekaj, kar je res lastno Šubicu in pač velika odlika, edina odlika, ne? Mislim, da je pa sigurno en temeljnih gradnikov te vizualne moči, ki njegove ilustracije po mojem mnenju imajo. Še nekaj sem razmišljala se ob tej ponovnem ogledu razstave, je, da pač v času, ko je Šubic začel delati, so bile tehnične omejitve velike. Se pravi, ni bilo barvnega tiska, šlo je za črno-bele tiske, pa še te so bili pravzaprav niso najbolj kvalitetni, se pravi, ko vidimo originalna dela, vidimo šele zares, kaj je Šubic naredil, ne? In kaj je pač prišlo skozi tisk. Pa vendarle se mi zdi, da ravno skozi te omejitve, se pravi, da smo ti na voljo le črno barvo in dosti šlo tako, da nismo mogli veliko ploskov uporabljati, se pravi, se mogo govoriti z osnovnimi likovnimi izrazili. In te so res dober, seveda, avtorji, kot je Šubic naštudiral. Se pravi, kako z risbo čim več povedati, kako temu dodati teksture, kako temu dodati ploskov in tako naprej. In se mi zdi, da so tukaj izgradili, recimo za razliko od današnjega časa, ko je na voljo v hipu vse, so res zgradili izredno premišljeno to, kot je bilo že upozorjeno. Pač to likovno pripoved, ki je bazirala na, čemu danes rečemo, likovni jezik. In zaradi tega, jaz mislim, da to še danes tako močno deluje na nas gledalce, ne nazadnje študenti naši so bili navdušeni. Deli v tej Šubici in v tem mislim, ta razlika, čemu samo smo danes izpostavljeni vizualno, pa kaj vse nam je na voljo. In če jih to fascinira še vedno, jaz mislim, da tukaj je res v ozadju toliko široko znanje in toliko globoko premislek. Da je v bistvu zelo zanimiv še za današnje mlade generacije. Očitno. Ja, se mi zdi res zelo dobro. Ja. Bi morda lahko izpostavili neke recimo vrhunce v tem ilustratorskem opusu, bodisi stališča tehnike, vizualne komunikacije, likovnih rešitev, sloga. Ja. Jaz mislim, da bi vsak mogoče med nami tukaj kaj svojega izpostavil. Mogoče tudi kar ti je kakorkoli pač bliže. Sigurno je se strinjam, da ta vrhunc se je zgodil v 60-ih, 70-ih letih. Sploh tudi z nekimi zelo zanimivimi ilustracijami, se pravi Džungle na ravniku, se pravi tam, ko gre za v bistvu ne prediskovanje, ampak preslikovanje okrog za črnimi barvami v dveh barvah, kaj vse lahko pove. Mislim, to so v bistvu ilustracije, ki bi danes lahko postavil kamorkoli v nek kontekst, s tem, da seveda je mogoče danes nek revival, nek modernizma v ilustraciji, to se je treba zavedati. Meni osebno je me zelo presunil ponovno gled tega
te knjige Boj za oporne Dražgoše. Zato, ker ko sem gledala to knjigo in te slikanice, mislim, v bistvu odpreš ilustracijo, veš, kako to močno deluje, potem sem se postavila vprašanje, kako je nekaj, kar je tako strašno, lahko prikazano tako lepo. Mislim, to so zelo lepe ilustracije. In pač to mi je spodbudilo precejšen razmislek, tudi o tem, kaj je bilo že rečeno, seveda v njegovi vlogi, on je vse to videl. Se pravi, tako, ko gledaš ilustracijo, imaš občutek, da bi se ti samo obrnil in videl to sceno. Te ljudi v snegu, meni se je zanimivo, ker smo že slišali, da so v zvezi z njim, govori tudi o neki tipizaciji figur, da ni nekega mogoče tako močno psihološkega izražanja, ki se kasneje pokazalo v ilustraciji, mogoče v 80-ih letih bolj, do danes. V tej slikanici se tega ne vidim. Jaz dejansko tam vidim partizane tako, kot jih on vidi, se pravi s kapami za domačimi šali, tako so takrat dejansko hodili ven iz hiš in se priključili pač Ljubljanski. Se pravi, ta moment, da bi on v to udeležen, se mi zdi to močen, po drugi strani se mi pa zdi, da so se mogli takrat, kljub tem strahotam, zgoditi neke stvari, ki so pač njega zaznamovali v smislu, ki se kaže tudi skozi te podabljene kolone, to, kar že kolegica Zgonikova povedala. Jaz vidim to kolono bolj v smislu, recimo, jaz sem opazila, da znotraj ilustracij je ta kolona drugače prikazana, mehkejša, ni toliko neke težine, ni toliko, mogoče tudi, jaz se ne berem kot žalostno, bolj berem recimo znotraj ilustracij tovarištvo. In to se mi zdela ena beseda, ki je bila zelo zanimiva, kaj je dejansko, o tem tudi piše Zorman, in ostali seveda, o tem so veliko pisali, kaj to dejansko ni pomenilo. Mene to je zelo oddaljeno, mislim, jaz bi težko pravzaprav danes tudi razumela, kaj v tistem času to pomenilo. Kdo pa tega danes v taki meri več ni, jaz celo si mislim, da so mogoče to pogrešali potem. V tem času, tudi če smo osebno razumevanje, tudi kot sem slišala, recimo še od svojih starih staršev, če so o tem govorili, ampak to se misli, da jaz to preberem v teh ilustracijah. Se pravi, tudi neke vidike medčloveških odnosov, ki niso bili nujno negativni ali pa strašni. In tukaj jaz vidim, da pač je neka sporočilna vrednost tudi še danes. Tudi, ko jaz mislim, da je potrebno gledati izven nekih političnih kontekstov ali pa kakorkoli angažirano opredeljenih kontekstov. V bistvu, čisto, kaj se zgodi, ko gledamo tega vanča med psom pa med mačkom, kako je to postavljeno v kompozicijo. In tukaj mislim, da je zelo dobro razumel ilustracijo kot vizualno komunikacijo, če se vrnem nazaj na to vprašanje, kako zgraditi sporočilnost ilustracije. In to je v bistvu zgradil zelo skozi nek čist vizualni jezik, skozi gradno kompozicijo, skozi oblikovanje figur, skozi to, katere atribute daje figuri, recimo vanču, da to reče culico, s tem naredi močen vizualni poudarek, mu da palco v roko, sprav pove, da je bil izgran od doma. Tukaj mislim, da je pač še vedno nam v naši generaciji ilustracije, ilustratorjev, pač velik učitelj. Pri opornih Dražgošah ste v besedilu tudi napisali o simboliki beline. Bi lahko morda še kakšno besedo o tem? Ja, zdaj pač takrat piše tudi Zormana, da je zapadel visok sneg, ki je bil ljudem do pasu. Sprav pač sneg je bil tam prisoten, zdaj tukaj sem se mogoče malo dovolila svojo bolj osebno interpretacijo, pa najbrž mogoče nismo osebno, se pravi, da sneg tam prevzame neko vlogo čistega, mogoče tudi vlogo pač nekega nedolžnega, seveda zgodba govori tudi o zaključek tega, vemo, da je strašen, ker gre za poboj teh prebivalcev vasi, ki pravzaprav so bili čisto nedolžni. In zdaj ravno ta končna ilustracija, kjer zelo subtilno kaže to strašno dejanje, v bistvu kako se sneg ožari za rožnato barvo, se pravi, ko govorimo o likovnem jeziku, zelo jasno, tam, če malo bolj analitično pogledaš, da ima
na eni strani rdečo barvo, na drugi strani zeleno barvo v teh nemških vojakih, ker mi pač vemo, da je to najbolj agresiven komplementarni kontrast, potem pa to sprava harmonije. V tem smislu jaz vidim, da v harmoniji v smislu rdečo barvo svetli, zeleno barvo temni, ustvar harmonične odnose. Skozi to se pol pokaže neka estetska vrednost v smislu tudi pač neke lepote, o kateri sem prej govorila, ki je vezana na tako strašen dogodek. Tako jaz to razumem. In zdaj ta belina noter, jaz jo vidim kot rekel simbol, pridobiva simbolne pomene za pač to, za te ljudi, ki so tam pač umrli, ne, na tak način. Super, hvala. Morda še v bistvu zadnje vprašanje in sicer bi se navezala na Martina Krpana. In sicer predvsem tudi zaradi tega, ker ste ga tudi vi pravzaprav obravnavali celo v svojem diplomskem delu. Nekaj je na tem Martinu Krpanu, ne, pri slovenskih ilustratorjih, ne nazadnje so tudi zelo priznani umetniki že pred Ivetom ilustrirali to zgodbo. Kaj tako posebnega Martinu Krpanu, da je priljubljen na nek način, ne, tudi za ilustriranje? Ja, zdaj ne, pač Martin Krpan pa je tak junak, oziroma mi smo ga naredili kot takega, ki je pogumen, ki je aktiven, pač to ni hlapec srneja, ne. In ki pač, tudi če gre malo izven zakona, ampak vendarle je zelo proaktiven, ne. In zato mogoče tudi zanimiv, upre se velikemu drugemu, ne, se pravi pač ta neka velika sila Habsburga, oziroma celo ne, on je to tako inteligenten, da sklene pameten dogovor, se pravi, se pridobi potem to pogodbo, s katero lahko tovori so. Se pravi, to je v bistvu zelo, bi rekel, ja, seveda je zelo, ob tem sporočilu, recimo, je pa zgodba, ki zelo nudi ilustratorjem, zelo, mi rečemo, da je ilustrabilna, se pravi, ima veliko akcij, ima veliko protagonistov, ima živali, ima neka zgodovinska okolja, ki se jih lahko, mislim, zgodovinsko časovno je postavljeno, da lahko se tega držiš, lahko se da tudi ne, to, ki je odprta tudi. Ob tem seveda, da vemo, da je to pač bilo neko Levstikovo tudi skoraj programsko delo, kjer je res jezikovno poskušal narediti, sestaviti povest po najboljših nekih kriterijih, merilih in je seveda tudi danes to še ostalo v jeziku samem, se pravi, je zgrajena zelo kompaktno, zelo trdno, zelo pripravljeno močno, dialogi so še vedno fini in tako, ne. Tako da sigurno so to neka, po mojem mnenju, še vedno ustvarjajo to pripoved zanimivo za ilustriranje. Pač zakaj se to avtor, hkrati pa postavlja tudi izzivne. Seveda, ko enkrat toliko znamenitih avtorjev postavlja, ne, toliko izjemna upodobitve, lahko postane izziv, pač meni je bil izziv, ko sem se tega lotila, jaz pač povem, da je meni profesor Papič, ne, to svetoval, sem se o tem pogovarjala, jaz sem to res vzela kot izziv, naprej tudi z velikim tudi spoštovanjem oziroma celo nekim strahom, seveda s čemu se soočaš. Potem pa sem to, se mi zdi, želela povedati na drugačen način, ker bi pa pač vezano na drugo razumevanje ilustracije v tistem času. Ker so se bolj odpirale neki drugi pogledi, vezani na nove medije, v smislu te digitalizacije, ki pa že prihajajo v ta prostor, nek drug pogled v smislu kadrov, v smislu tudi v povezavi s filmskim pogledom in tako naprej. Mogoče zanimivo meni je bilo še to, da ni veliko žensk se tega lotilo in se mi zdi, da je bila ena taka. Vse takrat mi je bilo rečeno, ne, da je zanimivo, no, da sem se jaz kot ženska tega lotila. No, ne vem pravzaprav, če je to relevantno, ne, ampak je malo taka moška tema, no, se mi zdi. V tem smislu, da pač. Tudi Ive je v bistvu Martina Krpana naredil dokaj drugačne, ne, od recimo njegovih predhodnikov, ki... Hvala, da ste imeli zelo vprašanje. Se mi zdi, da pri Martinu Krpanu vsak res najde, mora mogoče najti svoj odnos do tega besedila, pa tudi svoj likovni izraz in zaradi tega mislim, da je vsak
od zdaj izvedenih vizualizacij, ilustracij, kar pa zelo svojski. Jaz ga tako vidim tudi, takšen pristop je tudi naredil tudi Šubic. Zdaj, tako ga tudi vidim vpet ga v to, kar je sicer bilo njegov izraz v ilustraciji, vezan seveda na to pravzaprav likovno formulacijo, vezano na etnografijo, vezano na to, kar je bilo že rečeno na Poljansko dolino, niti ga ne razumem v nekem smislu, da bi bil zelo aktualiziran ali moderniziran. Tako, je pa seveda razlika, pač Kralj je naredil veliko slikanico, Šubic se je odločil za manjši format, tako da pač te ilustracije, kot jih vidimo na originalu, kot jih vidimo natisnjene, so različne. Tako da jasno so tukaj tudi neke razlike potem v nekem zgodovinskem mogoče kasnem umeščanju. Če imaš večji format, si bolj prisoten, je pa seveda zelo pomembno, kaj narediš na tem formatu. Tako da v tem smislu pač vidim tudi njegovo interpretacijo Karpara kot pač njegovo osebno. Jaz mislim, da ga on zelo videl kot to. Jaz mislim, kot pač človeka, ki je izhajal iz vsega prostora in je dosegel, kar je pač dosegel. Super, hvala lepa. Vsem sodelujočim bi pa za zaključek prebrala eno misel oziroma en citat ravno iz prispevka gospe Suzi Bricelj, in sicer o Ivetovi ilustraciji. Semantična vsebina in sporočilo, ki nam ga Šubic zapušča v slikanicah, sta pomembna tudi danes in bosta vedno, saj izpričujeta strašno izkušnjo vojne, ki se ne bi smela nikoli več zgoditi, obenem pa skozi simbolno govorico kažeta pomen resničnega tovarištva. To je tisto, kar je najboljše v človeku, ter prinaša sočutje, solidarnost in sobivanje v miru. Konec navedka. Hvala tudi vsem vam. Zdaj imamo 20 minut pauze, zunaj bo pogostitev, tako da vas vabim, vzamete čaj, kavo in se vidimo ob 13. uri, nadaljujemo z drugo okroglo mizo, kjer bomo Iveta Šubica predstavili malo bolj zasebno. Tako da hvala.